organizira po fakultetah Univerze v Ljubljani v okviru svoje kampanje za visoko šolstvo. Zdaj najprej nekaj besed o organizatorju. Iskra, skupina študentov Univerze v Ljubljani, je začela nastajati kot odgovor na slabo odzivnost legalnih, reprezentativnih institucij študentov na nastalo situacijo v visokem šolstvu in sploh socialnem položaju mladih. Nastala in se hitro razširila po fakultetah v času, ko se na področju visokega šolstva dogajajo pravzaprav spremembe, ki mi smo bili priča v zadnjih 20 letih, ko so zelo velike. Zdaj, Iskra ne pristaja na trditev, da je današnja mladina apatična, temveč vidimo, da je vzrok nedejavnosti ravno pomankanju informiranja kot same možnosti, da bi študentje izrazili svoje stališče. Zato se je Iskra za svojo temeljno dejavnost izbrala obveščanje in izobraževanje ter organizirano vključevanje v študentov v same procese odločanja o stvarih, ki se tičejo vseh nas. Zato smo se v tej smeri lotili tudi organiziranja tega dogodka. Jaz sem Klemen Knez in bom moderiral to okroglo mizo. Po dobri uri vodene diskusije med nami bomo diskusijo odprli za vprašanja, različne mnenja tudi iz vaše strani. Zdaj na moji levi sedi predsednik visokošolskega sindikata profesor dr. Marko Marinčič, kolega predsednik Društva Iskre Aljoša Slomšak, na moji desni pa profesor dr. Franc Forstnerič, dekan naše fakultete za matematiko in fiziko, in profesor dr. Anton Rožak, prodekan naše fakultete. Tako, na tej točki bi jaz kar začel s prvim vprašanjem. Vlada je junija letos z zakonom o uravnoteženju javnih financ vzela univerzi dobršen del finančnih sredstev. Govorimo o številki nekje med 25 in 30 milijonov evrov. Poleg tega pa ni poskrbila za financiranje zadnjega letnika druge stopnje bolonskega študija. In zdaj se kar sprašujem, ali že vidimo danes posledice tega finančnega primanjkljaja pri kvaliteti študijskega in raziskovalnega procesa na sami univerzi. Profesor Marinčič, kaj bi tukaj? Ja, hvala za vabilo. Zelo sem vesel, da sem tukaj in tudi zelo vesel sem, da se je prva okrogla miza Iskre zgodila ravno na vaši fakulteti. Jaz prijetno vzdušje je tukaj vzdušje neke odprtosti, ki je na marsikateri drugi, ki ga na marsikateri drugi fakulteti, ki ga na marsikateri drugi fakulteti ni. Ne. Čutiti je jasno ta pritisk. Nekje bolj, nekje manj. Ne vem točno, kje ste vi na fakulteti za matematiko in fiziko, ampak povem vam lahko, da na vseh treh javnih univerzah dejansko že nekaj časa prihaja do krčenja programov, do pritiskov na zaposlene. Prihaja do nekaj vrste premikov, ki se jih niti ne zavedamo popolnoma. Povem, a ne govorim o konkretnih stvarih, ker... V smislu, da bi mogoče predstavili tukaj nekako, kako se to na splošni abstraktni ravni na univerzi vidijo te rezi, kako to vpliva na delovanje, tekoče delovanje študijskega procesa, kako to vpliva na profesorje. Ja, jaz lahko to povem, ne, da mi dejansko do začetka študijskega leta, vsaj če govorim o naši fakulteti, o filozofski fakulteti, nismo vedeli, kakšen urnik bomo imeli. Ne. Do tega trenutka pravzaprav tudi še ne vemo, ne, v kolikšnem obsegu se bojo programi sploh izvajali. Marsikdo ta trenutek še ne ve, ne, kaj točno bo do konca tega študijskega leta predaval.
Marsikje vlada popoln kaos, ne, to lahko brez pretiravanja rečem. Ne, je pa situacija, finančna situacija od fakultete do fakultete je zelo različna in jaz mislim, da je v tem tudi ena računica našega financerja, ki zelo računa na neenotnost znotraj Ljubljanske univerze. Ljubljanska univerza, po mojem, je ta trenutek na hudi preizkušnji. Na hudi preizkušnji je seveda tudi solidarnost, ne samo znotraj univerze, ampak znotraj posameznih fakultet. Razmere so pa nekako dejansko kritične. Jaz mislim, da na vaši fakulteti niso kritične, ne? Marsikje pa ta trenutek že so. So direktne grožnje z ukinjanjem programov, so dejansko že odslavljanja honorarnih sodelavcev, ki so zaposleni za določen čas. Moram tudi ugotoviti, ne, da ni nekega pravega upora zoper to, kar se dogaja. Ne. Ampak o tem bomo verjetno kaj več povedali, pozneje. Jaz nisem toliko pet v organe univerze, da bi vedel zelo točno povedati, kaj se dogaja, ker jaz znam povedati isto, kaj do mene pride iz medijev. Kar se tiče čisto naše fakultete, pa verjetno vsi, ki študirajo na drugi stopni, vedo, da so se letos pojavili neki zapleti z izvajanjem, v kakšni meri se bo sploh program izvajal, veliko je kompenzacij. Programi se izvajajo na dve leti, torej ciklično, ampak se to je v bistvu zelo razumljivo, ker tudi vpis študentov ni tako množičen, da bi bilo smiselno izvajati potem te programe za 2-3 študente vsako leto, tako kot bi bilo pa što treba drugače. Ampak koliko so do mene prišle informacije, je problem predvsem pri izbirnih vsebinah pri nas. Sicer mislim, da se je potem na začetnem sestanku zelo dober kompromis našel za drugo stopnjo in da so profesori dejansko naredili svojo maksimo v zagotavljanju tega, da se bo študijski proces vseeno izvajal čim bolj po programu, pa nemoteno. Verjamem, da z veliko lastne iniciative, tudi pač kakšnega odrekanja, ker financ pač ni, tako da pač tu vse pohvale, gre pa predvsem za zagotavljanje nekih objektivnih okoliščin študija, ki so pogojene z materialnim statusom. Ne. Po podatkih namreč je univerza zgubila okrog 16% vseh sredstev v tem letu, pa 19% za raziskovanje, kar v bistvu zelo slabo vpliva na samo ta področja. Spet ne vem konkretno, kako je to za naše raziskovalce, ampak dejstvo je, da ta absurdna gesta ministra, ne, da z manj naredimo več, pač enostavno ne gre v visokem šolstvu in raziskovalni dejavnosti, zaradi tega, ker smo odvisni od nedobre volje, pa od tega, koliko je posameznik dolžan, pripravljen svojega časa na meni raziskovalni dejavnosti. To itak vemo, da so naši profesori precej vrhunski in si res vzamejo čas in ga zelo angažirano namenijo raziskovalni in pedagoški dejavnosti, ampak od objektivnih materialnih pogojev, torej prav od višine sredstev, ki jih vlada za to nameni. Tako da jaz mislim, da sta profesora sicer tu v bolj konkretnih zadevah na našem faksu, pa tudi nas sploh primerna še, to je verjetno ima stavljajš informacije. Ja, hvala lepa. Mislim, da je če pogledam številko, res je bil letošnji 8% za pedagoško delo, pa nekaj več za raziskovalno delo. Zdaj bom tako povedal, torej, ker bom kasnej še več vprašanj, bi se mogoče najprej na tega osredotočil, ki ste ga vprašali. Vprašali ste, ali že danes vidimo posledice finančnega primanjkljaja. Ja, nekatere posledice vidimo že danes, ki je kolega že omenil, namreč na naši fakulteti smo se odločili, da ugotovili smo, da če ne bomo nič naredili, bomo zelo hitro nelikvidni. Zelo hitro. In zato smo pač z nekaj svojimi redno zaposlenimi profesori se dogovorili za upokojitve.
s tem smo, seveda naredili dvoj, ne? Smo nekaj sredstvo prihranili, ne za letošnje leto, ampak za prihodnje. V bistvu smo s tem prišli, če ne bi bilo nadaljnjih rezov v letu 13, bi s tem prišli na ničelno točko približno. Zdaj slišimo, da bodo še nadaljnji rezih. Za letos imamo pač izgubo, ki jo moramo pokrivati, tako drugače. Zdaj, pri sami izvedbi študijskih programov je pa tako. Mi smo bili vedno fakulteta, ki smo se zelo konzervativno obnašali. Mi imamo zelo veliko programov, imamo dobre programe, sem prepričan, imamo jih pa zelo veliko. Mi smo šli v neko grozno širitev na drugi bolonski stopni, kar je v bistvu sedaj dobro. Morali smo pa seveda nekoliko skrčiti nabor izbirnih predmetov. In ko sem imel pred kratkim, sem sklical izredno sejo študentskega sveta, smo imeli pogovor na to temo in druge pereče teme in sem jih pač o tem obvestil, stavim fakultete. In takrat smo se dogovorili, sem slišal njihovo mnenje, da njim je veliko bolj pomembno, da izvajamo predmete, kar izvajamo kvalitetno, kot pa da bi jih veliko pahljačov preveliko morda ponujali. In smo se pač dogovorili, da bomo čim bolj pazili na to. Kje so zdaj same posledice za učitelje? To pomeni, učitelji, seveda, če jih imamo 6 manj sedaj, kot smo jih imeli, to pomeni, da ostali, ki smo, moramo učiti nekoliko več. Zdaj, to se ne pozna od dneva v dan. Kvaliteta zaradi tega morda ne pade takoj. Gotovo pa pade dolgoročno, če se to dogaja. Zaradi tega, ker vsi profesori, sem prepričan, na tej fakulteti delamo pravzaprav neprestano, ne, tukaj v službi, doma in še tako naprej. Tista mantra, ki jo je skušal lansirati ministrski predsednik, ne, premier v javnosti, da pač profesori delamo zelo malo, pač dor misli, da temu tako ne pride sem k nam na obisk, pa ne spremlja naše življenje iz en tipičen dan. Ne samo tukaj, ampak tudi doma, preko interneta, na razne načine. Skratka, ker ima pač dan samo toliko ur, kot jih ima. In če smo prisiljeni delati pedagoško več, pomeni, da bomo nekje druge delali manj. Ali raziskovalno, ali razvojno, ali karkoli že, ne. Mi pač delujemo na zelo širokem spektru. Tako da mislim, da se bo cel spektr, cela paleta teh posledic se bo šele videla v prihodnih letih, kaj je ta res prinesel. Sem pa prepričan, zdaj po eni strani, ne, bi lahko verjel, da glede na slabo ekonomsko stanje v državi, da je res bil nujen, ko so nas skušali prepričati. Po drugi strani zelo dvomim, kaj ti slišim, ravno se o tem bomo še govorili, ampak gospoda profesorja Marinčiča sem ravno kar zvedel, da in tudi sicer smo že iz drugih verov zvedel, da za leto 13 je v proračunu ima dejansko minister več denarja in to kar bistveno več, nekih govori se o 45 milijonih več, kot je rebalans leta 2012, da sploh ne vštejem še tisto, kar želi nam dodatno vzeti, nam javnim univerzam. Zakaj bo ta denar porabil, še ne vemo. Torej, z tega stališča nisem prepričan, da so te rezi dobri. Seveda bi se dal diskutirati, ali je bila bolonska reforma in tako širjenje šol, univerz, res potrebno. To ne vem, to je družbeni dogovor. Mi nismo politiki, mi smo politiki sledili, politika je rekla, da naj se univerze razvijamo v smer, da bomo vedno večjo procent delež populacije zajemali, da bo vedno več visoko izobraženih ljudi. No, mi smo temu naivno sledili in ravno, ko je prišel največji val, vsaj na tej univerzi in na tej fakulteti, največji val študija, mislim, teh drugih bolonskih stopenj, ko bi nujno potrebovali dodatna sredstva za tisti petiletnik, ravno tedaj so je prišla ta recesija in denarja ni, oziroma ga je nekaj drobiš, tako da v bistvu na drugi stopni delamo popolno zgubo, ki jo pač moramo potem pokrivati z prvo stopnjo in že kako drugačne. No, pa mislim, da sem na to točko že dovolj povedal. Hvala lepo. Okay, potem je pa nadaljeval z vprašanjem, kako bi ocenjevali to, da bi ideja, da bi dejansko te finančne primanjkljaje javne univerze iskale pri študentih. Se pravi, bi se s tem zmanjšala dostopna študija, ker že vidimo, da obstajajo neki načini različnih oblik iskanja finančnih sredstev pri študentih. Zdaj, kar da vrati, bi se došlo. No,
glede šolnin, ki se omenjajo, je seveda to ena zelo huda past iz različnih razlogov. Treba se zavedati, da v Evropi nekatere države imajo šolnine, nekatere ne. Torej, angleški, ameriški sistem temelji na šolnina. Medtem ko v Nemčiji šolnin ni bilo nikoli. V Franciji tudi ne, v Italiji ne, v Španiji sem slišal, da se zdaj delno upeljujejo. In glede tega je treba biti skrajno previdni. Predvsem zato, da pač ne odrežemo tisti, ki nimajo finančnih možnosti, so pa sposobni. To je zdaj ena stvar. Druga stvar je pa, recimo, če gledamo stališča različnih fakultet, je, ko se govori o šolninah, zelo nevarno razmišljati o pobiranju denarja že kar pri upisu, recimo. Če nekateri si tako predstavljajo šolnine. V tem primeru seveda je nevarnost v tem, da nekateri študiji, recimo medicina, umetniške akademije, tehnične, kemija, farmacija, tudi mi smo taki, imajo veliko laboratorijev, opreme, materijala in so ti študiji že po naravi sami dražji. In zdaj recimo že tukaj je nevarnost, da bi pri šolninah nekako se to spregledalo in bi na ta način bil recimo študij, ali če bi bile vpisnine više na teh naravoslovnih, recimo če bi na našla stališča študij, bi postalo še bolj nedostopno za študente. Tako da je velik težav s tem v zvezi in vsekako mi močno odklanjamo kakršenkoli prehod na šolnine. Tako da mislimo, da je lahko to samo slabo praktično, jaz ne vidim dobene dobre strani. Morda nekateri rečejo, dobro bi bilo, bi potem študenti malo bolj resno študirali. To mogoče celo res, da med sabo rečemo, da najbolj bi bila edina dobra stran. Da če plača, bi potem za res hodil, ne bi vzel vpisnino, se ne bi vpisal samo zato, da ima status. Ampak to je, mislim, zanemarljiva dobra stran pri vseh novih slabih. To bi rekel, da je šolnin. Ok, potem bi nekako zaključil ta sklop. Tako jaz komentiral o šolnine. Ja. Ja, jaz sem nekako se zelo strinjam s tem, kar je profesor Ramšak povedal. Mislim, ne, to če začnem kar odzad, rekel je, da bi imele šolnine veliko več slabih strani kot dobrih in da tudi to, da bi študenti bili zato bolj resni. Zdaj, to bi bilo res, če bi bile šolnine na prvi stopni, študenti na drugi stopni, na tej fakulteti, pa kot jaz to opažam, so zelo resni, izjemno resni, pravzaprav nekaj malo presenečeno, no? tako da to sigurno ne bi dosegel tega cilja. Jaz sem dolg časa živel in delal v sistemih, predvsem v Ameriki, kjer šolnine so, ampak je temu prilagojeno vse, to se pravi, šolnine so, ampak lahko so tudi visoke na privatnih univerzah, ampak imajo sisteme, kako ponudijo najbolj sposobnim za svoje šolanje in tudi manj sposobnim ponudi država državne kredite z minimalnimi obrestmi, ki jih odplačujejo šele, ko so zaposleni. Skratka, cel, tudi v Angliji je podobno, skratka, cel sistem je zgrajen, tako da to ni zelo boleče. Medtem, kot se bojim, da v našem kontekstu slovenskem bi pa to bil izjemno hud res, ker seveda država, ne vem, bi gotov dolg časa rabila, da bi te stvari postavila. Če gledam študente naše fakultete, vidim, da jih je veliko prihajajo iz socialno šibkih okolij. Talent za matematiko in fiziko ni porazdeljen, tako kako bi rekel, podobno kot družbeno bogatstvo, ne? Nikakor ne. In mi bi bili tukaj zelo pod udarom. In že tako imamo na drugi stopni, so razmerno malo študentov, če bi bile šolnine, da bi bile primerno velike, da bi to res pokrile ta študij, bi bile neznosne. Če bi dosegli, da bi šolnine pobirala univerza, kot je to na Zahodu, da univerza pobira enako šolnino za vse šole, potem je pa proporcionalno deli glede na potrebe. To bi seveda bilo boljše, ampak to bi pa pomenili tudi bitke, najbrž potem znotraj univerze. Ja. Tako da, hvala lepa. To vsi komentirati, ker jaz mislim, da je to v resnici edino pomembno vprašanje. To, kar se zdaj dogaja, jasno vodi k komercializaciji visokega šolstva, kar jasno vključuje šolnine. Vse šolnine so zapisane v nacionalnem reformnem programu, ki ga je vlada že zgodaj spomladi poslala v Brusel. Tako da tukaj seveda se naši financerji močno sprenevedajo. Ali pa mogoče niti ne, ker od ministra veliko krat slišimo, da je izobrazba tržno
blago, da je visokošolsko izobraževanje globalen posel, veliko o konkurenci. No, mogoče je treba v tem tudi povedati, da so po eni strani tukaj javne univerze na preizkušnji. Njihova kredibilnost je tukaj na preizkušnji. Ali bodo odločne v tem, da hočejo delati za javno dobro, ali bojo pa tudi one podlegle temu pritisku komercializacije. Javne univerze niso brezmadežne, kar se tiče plačljivih oblik študija. Mnogi, ki tukaj sedite, tega mogoče ne veste, ampak še pred 3 leti je financiranje univerz v celoti temeljilo na nekem številčnem kriteriju. Koliko študentov imaš, koliko študentov spraviš do diplome, ne glede na vse ostalo. Univerze so prejemale denar sključno po glavi. In to je imelo zanimive učinke. Nekatere fakultete so videli v tem priložnost, so po eni strani povečevale upis na redni študij, povečevale, kot se je temu reklo, prepustnost do diplome. Po drugi strani so pa tudi umetno omejevale redni upis, kadar je bil že dovolj velik, in so potem preostanek študentov, tisti, ki so prišli noter, preusmerile na samoplačniški izredni študij. To pa ni bil študij ob delu, študij namenjen tistim, ki so dopolnili v službi, ampak je šlo samo za samoplačniško obliko rednega študija. To je ta trenutek zakonita oblika uvajanja šolnin. In na nekaterih fakultetah v Sloveniji se ta model spet vrača. V teh letih je izredni študij tudi zaradi padanja upisa se zmanjšal na minimum, zdaj bo pa verjetno spet začel naraščati. Na nekaterih fakultetah so že, v Mariboru konkretno, to naredili, omejili število upisnih mest na rednem študiju in prišlo bo do tega, da bojo pri istem predmetu še sedeli študenti, ki so deležni brezplačnega izobraževanja, in študenti, ki za študij plačujejo. Druga stvar in drug primer, ki se mi zdi pa zelo ilustrativen, je pa primer, ko morajo celo zaposleni, v primeru glavnem asistenti, na nekaterih univerzah, na nekaterih fakultetah sami plačevati celotno šolnino ali pa del šolnine za doktorski študij. In tukaj sem jaz opazil nekaj zelo zanimivega, zelo simptomatičnega. V nekaterih primerih so potem sklenili z temi svojimi asistenti pogodbe o izobraževanju, v katerih so se morali ti asistenti zavezati, da bojo plačali ustrezen delež šolnine. Istočasno se pa zavezati, da bodo ostali zaposleni na tej fakulteti toliko in toliko let. Sicer bodo tisti delež šolnine, ki so ga bili oproščeni, morali vračati. Kaj to pomeni? To pomeni, da univerza na nek način sama ne verjame popolnoma v učinke izobraževanja. To pa je verjetno že ena zelo kritična točka. Univerza po eni strani ne vidijo te naložbe, zaračunava doktorski študij nekomu, ki ga je bila pripravljena za nedoločen čas zaposliti kot asistenta. Po drugi strani se pa vendar le boji, čeprav ne verjame v učinke študija, da jo bo ta človek po 2 letih, ko bo imel v žepu doktorat, po francosko pobrisal in to svojo izobrazbo unovčil nekje druge. Mi smo čisto prepričani, če ima izobraževanje učinke, če je izobraževanje sploh donosno. Še
kdo še komentiral. Ja, jaz bi dodal samo dve točke. V javnosti se vse prepogosto sliši nek predsodek, da so pa družbo nekako naravoslovni študij v primerjavi z družboslovnimi študiji bistveno bolje financirani, da nimajo teh težav. Ravno nasproten primer je recimo Fakulteta za naravoslovje in matematiko v Mariboru, kjer se nekako po nekaj letih postavlja dokaj kvaliteten študij naravoslovja, matematike, fizike, a vendar imajo zelo velik problem z financami. Oni bodo najbrž naslednje leto bistveno zmanjšali redni vpis in vsi ostali študentje bodo prisiljeni plačati čolnino. In to za nek naravoslovni študij, ki se pač danes smatra kot zelo dobra naložba. Pa ne govorim tega zato, ker bi želel sam podpihovati to deljenje, ampak zato, ker vidimo, da tudi vlada ni konsistentna sama sabo in da je primarno namen nekako varčevanje, ne pa kakorkoli druge. Ne? No, se to je zanim ključka. Potem lahko... Ne, oziroma, kaj ostali še lahko vrati. Drugače pa mislim, da je pri šolninah zelo pomembno vprašanje pri tem legitimiziranju, da jih sploh uveljavimo, ali si lahko študij brezplačen, torej sploh privoščimo. Zgolj z odgovorom ne, namreč lahko na nek dostojen, argumentiran način predstavimo šolnine kot edin ukrep. In tu bi rad povedal, da obstajajo številni zgledi nekako progresivnih držav, ki imajo zelo visoko kakovost visokega šolstva v Evropi, od nordijskih držav pa Nemčije, ki dejansko še šolnine poznajo, pa imajo pač zelo kvaliteten študijski program. Druga stvar, ki bi pa jo želel povedati, pa je, gledajte, univerzo smo ustanovili pred 90 leti v razmerah, kjer družbeno bogatstvo niti približno ni bilo toliko akumulirano v neki državi, kot je danes v Sloveniji. Res je, da smo v obdobju recesije, ohlajanja gospodarstva in da pač finančni prihodki se zmanjšujejo, ampak še vseeno se mi zdi zelo absurdno govoriti o šolninah danes, če smo si pa lahko recimo privoščili pred 60 leti, brezplačno študij privoščili pred 60 leti, ko je šlo za bistveno drugačno situacijo in je družba lahko podpirala brezplačen študij, čeprav je bila bistveno manj razvita in je imela bistveno manj družbenega bogatstva. To pa vse. Ok, zdaj nekako v luči vseh teh ukrepov in sprememb, ki se dogajajo v visokem šolstvu, pa je vlada v parlamentarno proceduro vložila novelo zakona o visokem šolstvu, tako da tukaj bi zdaj najprej vprašal, kakšne predvidene posledice bo imela pa, ta nova zakonodajna področja visokega šolstva? Kaj je dobro? Kaj se nekšič? Bom se zelo nekratko pojasnil, ker so me kolegi prosili in tudi jaz sam še pred nedavnim nisem bil reden bralec uradnega lista, da sem pa to na žalost poslal. Zakaj tukaj gre? Ne? To o finančni stiski smo že slišali, čeprav, kot je gospod dekan tudi prej omenil, ena zanimiva informacija, ki je bila tudi ta ponedeljek objavljena v delu. Ne? V proračunu za leto 2013 je dejansko 45 milijonov več denarja, kot so ga univerze dobile po rebalansu za leto 2012. To pravi, nam je včasih težko razumeti te procese, ki se dogajajo globalno. Se zdi mogoče preveč abstraktna ta informacija, da vsak dan odide iz Slovenije 6 milijonov evrov v davčne oaze, od tega se vrne nazaj samo 3 milijone. Ta informacija se mi zdi preveč abstraktna in zato nismo sposobni vcelati dojeti razsežnosti teh procesov in potem pasivno sprejemamo kot naravno katastrofo.
v resnici gre pri varčevanju pogosto samo za redistribucijo, samo za prerasporejanje imetja, za privatizacijo javnih dobrin. Največkrat seveda gre za prerasporejanje tistega, kar je. V tem konkretnem primeru se vam enkrat pokaže ne samo, da denarja ne manjka, ampak da je ga zelo vedno več. Mi bomo jutri predstavniki sindikatov, ko bomo na sestanku pri ministru, postavili samo to vprašanje. Kakšna je predvidena distribucija tega denarja? Povezano sem prepričan, da tega odgovora tudi ne bomo dobili. Mogoče so ga dobili danes rektori, kot slišim, so bili na sestanku s tremi ministri, ampak mogoče lahko pustimo ta ugibanja, kam bo šlo teh 45 milijonov plus še 8%, koliko bodo odrezali univerza. Ta ugibanja lahko pustimo za poznejši čas. Mislim pa, da odgovor si poznate. Denar je, ampak finančno stisko je treba na univerzah, na javnih univerzah umetno ustvariti, zato gre tukaj. Novela zakona o visokem šolstvu pa prihaja univerzam na pomoč, ampak na tak način, kot si univerze niti ne želijo. Naprimer, z povečevanjem pedagoških obveznosti, neomejenim povečevanjem pedagoških obveznosti, ki so zdaj zakonom določene. Kaj to pomeni? To pomeni, da bodo nekateri delali več, drugi bodo ostali brez službe, čisto preprosto. Brez olepševanja. Gre za to. Za mehanizem, ki bo omogočil elegantno odpuščanje. Zanimivo je tudi, da tukaj nekateri akademski delavci pokažejo neverjetno stopnjo požrtvovalnosti, ko so dejansko pripravljeni prevzeti nase to breme, ko tudi javno izjavljajo, da so časi težki in da je treba zatisniti pasove in delati več, ampak to je požrtvovalnost na račun nekoga drugega. In na ta način so seveda požrtvovali predvsem tisti, ki so najbolje situirani znotraj univerze. Druga stvar, ki se hoče zgoditi z spremembami zakona o visokem šolstvu, je pa sprememba sestave sveta Nacionalne agencije za kakovost, katere namen je nadzor nad kakovostjo v visokem šolstvu, tako javnem kot zasebnem. Ponovim, naj bi večino članov v tem svetu agencije določala vlada in sicer po disciplinah. Se pravi, univerze, fakultete, tako dalje, bi same predlagali kandidate, ampak izmed teh predlaganih kandidatov bi potem izbirala vlada. Veliko se govori, sem predolg. Ne, mogoče, če bi samo najprej razložili, kaj sploh je nacionalna agencija, kaj sem videl, tukaj vsi še ne vejo, kaj je ta agencija. To je tipska ustanova, če tako rečem, ki jo ima vsaka članica Evropske unije, ki jo imajo številne nečlanice Evropske unije. Namen tega je seveda nek zunanji nadzor, ki lahko pomeni tudi obliko zunanjega pritiska. Pritiska najbolj ravno v smer neke komercializacije, povezovanja z gospodarstvom, ampak v smislu neke kratkoročne donosnosti študija in raziskovanja. Različno od dežele do dežele je to, ponekod ima v resnici taka inštitucija lahko tudi zelo korisne učinke, ponekod pa pritiska na univerze
na ta način, kot sem že prej omenil. Zdaj, v Sloveniji smo imeli sprva svet za visoko šolstvo, ki je bil nekaj časa že zelo blizu tega, da pride v postopke mednarodne akreditacije. Potem je država ustanovila nacionalno agencijo za kakovost, ki se je ravno tako vključila v te kandidature za sprejem v mednarodne inštitucije. V primeru, če bo zdaj prišlo do te spremembe in do tega političnega posega v sestavo nacionalne agencije za kakovost, se verjetno ta mednarodna akreditacija odmika v daljno prihodnost. Veliko se govori, se pa vračam na tisto točko, veliko se govori o političnem prevzemu, o politizaciji visokega šolstva. In sigurno je tudi nekaj na tem. Slišali smo, oziroma brali smo, to je zapis direktorja, vršilca dolžnosti direktorja direktorata za visoko šolstvo Boruta Rončeviča, da stranke slovenske pomladi potrebujejo svojo lastno izobraževalno in informacijsko infrastrukturo. Gre za politični načrt, se ga niti ne skrivajo. Ampak pomeni, gre samo za to. Gre za politični nadzor, gre pa tudi za slabljenje nadzora. Gre za to, da bodo na nekaterih interesno določenih točkah člani te agencije zamižali na eno oko ali pa na dve očesi. Za to gre. Med drugim se predvideva teda tudi ena zelo nevarna sprememba glede akreditacij visokošolskih ustanov, po kateri bodo lahko tiste visokošolske inštitucije, ki bodo zamudile rok za ponovno akreditacijo, torej za reakreditacijo, zaprosile za prvo akreditacijo še enkrat. Kar pomeni, da se bodo izmaknile nadzoru, da se bodo izmaknile evalvaciji in verjetno imajo tak interes, predvsem novo nastale zasebne fakultete. V Ljubljanski univerzi se to vrstne evalvacije ne bi bilo treba bati. Komu drugemu pa najbrž že. To je ena zelo nevarna sprememba. Tretja sprememba, sem to res zelo predolžen, ampak sem dobil pač tako vprašanje. Tretja sprememba je pa internacionalizacija, je pa prost vstop tujih visokošolskih inštitucij na ta naš teritorij, če tako rečem, jasno spet brez nadzora. Mogoče ena od stvari, ki je bila zdaj že večkrat omenjena, to, da je v tej noveli, in tu si se debatira o tem, koliko delajo profesori, mogoče en detalj pojasnim, je že bil deloma, pa še enkrat. Dejansko, pod trenutni zakonodaji, je polna profesorska obveznost 6 ur na teden. In potem, seveda, minister, samo predsednik ali pa nekdo, ko reče, ja, a samo 6 ur delajo. Zdaj, tukaj je odgovor vedno, kakor se meni zdi, najenostavnejši v tem smislu. Slovenija se mora odločiti, ali bo imela univerze, ali univerzo, kvalitetno univerzo. Zdaj, če odgovor je ja, potem ta univerza mora biti taka, kot so druge kvalitetne univerze. In zdaj v Evropi je praktično težko najti univerzo, kjer bi profesor učil 6 ur. Ponavadi je veliko manj. Gre za to, da mi recimo predavamo od 6 pa tudi do 8, 2 ali celo 3 kurze, to pomeni 2 ali 3 različne predmete. Sami veste, da istega profesorja vidite pri različnih predmetih celo v istem letu. Zdaj, v čem je stvar? Recimo v Nemčiji, oni profesori predavajo en kurs, in to je praviloma bistveno manj kot 6 ur na teden, recimo 4 in še 2 ure konzultacij. Enako je vam, je skratka skoraj posod. Seveda obstajajo tudi inštitucije, koledži recimo v Ameriki, ki so na bistveno nižjem nivoju, kjer se ne, da, kjer se ne dela raziskav, kjer je nek umestni korak med srednjo šolo in univerzo, tam se uči več. Ampak če govorimo o univerzah, o takih, ki so možne, oziroma sodijo na neke lestvice, možne uvrstice v lestvice, potem je pač izkušnja pokazala, da je 6 ur že veliko. Namreč, kaj mora profesor narediti? Kvalitetno pripraviti predavanje in raziskovati in potem objavlja članke in ko predava, predava praviloma iz tistega področja, kjer objavlja članke in je strokovnjak.
ne da si vzame neko vatnico ali knjigo, se nauči in potem predava. Seveda, to bi bila srednja šola, to ni potem noben problem, razen da fizično zdržiš 20 ur ali kolikor je pač normativ. Tako da tukaj, ko se o tem pogovarjamo, je ponavadi veliko neznanja, ljudje enostavno ne razumejo, zakaj gre in dejansko pomislijo, ja, si 6 ur, noben problem. Nekdo je lepo rekel, vse pravzaprav, ne vem, dobozdravnika, kdorkoli od teh poklicov, ki so, ki temelijo na višji predhodni izobrazbi, tudi ne dela 8 ur vrtanja iste stvari. Pač tisto, ko si v uri, je samo finiš. Kot na koncertih, koncert, te, ki igrajo, ne igrajo 20, pa 40 ur na teden, ampak na koncu pokažejo, kaj so pravzaprav delali cel teden. Zdaj, to, ko mi predavamo, dejansko pokažemo, kaj je rezultat našega dela, ni to naše delo. To se mi zdi, da se pogosto, enostavno zares ne ve, ne probi se enkrat poudari. To bi bil recimo moj komentar. Še kakšen komentar? Ja, vseeno mislim pa, da ne moremo mimo tega, na kak način je sploh novela o zakonu o visokem šolstvu prišla na dnevni red. Ne. Poskušali so jo potisniti skozi neka zadnja vrata na tak način, da so jo dali v izreden postopek za argumentacijo, da če te novele po nujnosti zelo hitro ne sprejmemo, potem Univerza v Ljubljani in Univerza v Mariboru ne bosta prav čas reakreditirani, da bi lahko naslednje leto veljavne programe izvali. Skratka, da bi naj naše diplome bile neveljav s prihajajočim šolskim letom. Pač tu gre očitno za zelo velik interes, da se je ta novela speljala skozi in že zaradi tega je potrebno zelo pazljivo in oddaljeno pogledati. Jaz mislim, da so profesori zelo dobro evaluirali njene pomanjkljivosti in nevarnosti. Je pa res, da že sam svet NAKVIS-a zavrnil ta očitek vlade, torej naše diplome v nobenem primeru ne bi bile ogrožene, enako pa je storila tudi rektorska konferenca, tako da pač tu šlo za čisto absurdno izmišljen razlog za postavitev te novele. Kako pa glede ustanavljanja novih privatnih visokošolskih institucij, delo se tega že dotaknili, ko se rečič? Ja, vse vemo, odkar smo postali samostojni, se je ustanovilo kar nekaj, najprej ena javna, pa kar nekaj privatnih visokošolskih institucij. Kdorkoli deluje, po mojem, na neki javni univerzi, vam bo povedal, da je kvaliteta, pač pa verjetno ne zaradi pozitivnega bajasa do lastne fakultete, da je pač standard znanja popolnoma nekaj čisto drug. Ne? Te zasebne visokošolske institucije se namreč v bistvu manjši meri ukvarjajo z nekim raziskovalnim delom, ki bi res potekalo preko zelo obeljavljenih struktur in revij. So pa zelo problematične za samo javno univerzo, tako našo kot ostali dve, zato ker v primeru, ko imamo študente, ki nimajo socialno dobrega ozadja in si težko privoščijo študij v mesto, Ljubljani, Mariboru ali na Primorskem, se raje odločijo za nekako samostojen visokošolski zavod, ki je mogoče geografsko njim bliže, celo njihovem kraju. In točno zaradi tega razloga študirajo tam, na tak način pa naša univerza zgublja tako na potencialnih kadrih, ki potem zapadajo neke zavode, ki niso na nivoju, kot tudi sami študenti zgubijo ne, na možnosti svoje uveljavitve in gradnje univerze. Vseeno ne smemo biti pa toliko kritični, ne, obstajajo neke redke izjeme, ampak dejstvo je, da si ravno ta vlada je že v času mandata 2004-2008 poskušala nekako ustanoviti svoje visokošolske zavode, zdaj ne bom nobenega tu omenil, in to čisto iz lastnih ideoloških interesov. Vemo, da se na tem zavodu poučuje stvari, ki so pač čisto na ravni političnih programov, tako imenovanih pomladnih strank. Tako da dejansko obstaja ta nevarnost, ki je omenil že gospod Marinčič, da je ta novela bila dejansko organizirana zgolj na tak način, da bi se mogoče ustanovila še javna univerza v Novem mestu ali pa zasebna v Novem mestu, pa v Celju, kar je vršilec dožnosti generalnega sekretarja v celotni svoji akademski preteklosti že večkrat zagovarjal.
kar pa posredno pomeni tudi realokacijo finančnih sredstev iz naše in ostalih javnih univerz na te zasebne, bodi si pač neke nove javne institucije, zato ker zasebne so pač po imenu, ampak v glavnini se jih še vedno financira iz javnega proračuna. Zato vse. Tako, to reče nekrat, če bi se pošli komentar dodal. Ja, bi oči še jaz nekaj komentar dodal na to temo, ne, kako interpretirate, oziroma kakšen je vaš pogled na ustanavljanje novih inštitucij. Zdaj, privatne inštitucije obstajajo praktično povsod in proti temu se seveda ni smiselno boriti in tudi pravzaprav ni razumno se proti temu boriti, kar pa mene moti je naslednje, ne, te inštitucije bi morali biti potem zares privatne, ne, kot je to praksa druge, ne, pa da se, kot je bilo že povedano, z javnim denarjem, ki se ga jemlje dobrim, kvalitetnim javnim inštitucijam potem privatno ustanavlja, to je preprosto divja privatizacija. Seveda te samostojne, manjše visokošolske organizacije vsem lahko zapolnijo kakšne niše, ki jih veliko univerze ne pokrijajo, ampak če pa gledamo, kako naj bo ustanovan visokošolski prostor v Sloveniji, to po mojem mnenju, če gledamo mednarodne primerjave, po mojem mnenju je prostora za dve dobri javni univerzi. Ne? Dve taki, ki bi lahko bile vidni mednarodno, in na takih univerzah je nujno, da so pogoji primerljivi z mednarodnimi pogoji, če je že profesor Obšak govoril, ne? Tukaj zdaj pride do teh razlik, koliko je neposredna pedagoška obveznost na enih in na drugih šolah. Ne? Če pogledate v Ameriko, ki ima izjemno pestro paleto visokošolske organizacije, takih in drugačnih, boste videli to, kar je profesor Obšak rekel, kot dobre šole, tudi javne, ali pa privatne imajo nizke pedagoške obremenitve, ampak za svojo ceno. To so pač najboljše inštitucije, ki so raziskovalne v samem vrhu in sicer. Medtem kot imate pa community college, ki so pa čisto nekaj drugega. In tako da jaz mislim, da še enkrat ponovim, da tukaj res v Sloveniji imamo že sedaj preveč. Ne? Štiri so verjetno preveč. Slišimo, da imajo manjše dve, novejše dve hude probleme z študenti. Tukaj bo vprašanje, če bo to zdržalo, sploh ne. No in prejšnji minister je bil to prepričan. Oziroma, jaz sem velikrat sodeloval pogovorih s prejšnjim ministrom, prejšnji vladi in on je to zagovarjal javno. Ne? Zdaj se je pa plošča obrnila. To je en del, ne? Te diskusije, ki javne, ki bi morala biti narejena. Drugi del je seveda tudi, to sem že prej omenjal, ne? Da morala biti javna diskusija, v katero smer želimo iti v bodoče, ne? Kolikšen delež populacije želimo zajemati na univerze. Mi smo, kot sem prej rekel, pač podlegli politiki, da smo sledili temu vedno več, smo prišli do 70%, sedaj smo ugotovili, da najbrž to nima pravega smisla, ker po drugi strani pa vidimo v Sloveniji, če vprašate gospodarske družbe, kakšnih profilov jim primanjkuje, ne takih zdaj višjo izobrazbo, ampak raznih drugih. To se nam vse sesuva, mi moramo zdaj najemati za določene storitve firme iz tujine, ker mislim, naše gospodarske družbe niso sposobne določenih stvari opravljati. To so te realni problemi. In če se bomo enkrat dogovorili, kakšen delež populacije želimo na, v teh univerzah, potem bilo to vse lažje. Mi moramo še en signal dati politiki, namreč, da se univerze ne moramo dnevno prilagajati željam politike. Iz leta v leto 8% gor, nekaj odstotkov gor, pa spet 8% dol, ne, to ne moramo, ker mi nismo neka trgovina, ki lahko zaposluje in odpušča ljudi dnevno. Ne. Mi smo zelo specifični, mi gradimo svoje kadre tekom dolgega postopka, ne, preden nekdo ne samo doktorira, ampak da pridobi habilitacijo, da res postane mednarodno vidni znanstvenik. Ne. To je življenjska investicija in takih ljudi, odpuščati, ne, to je katastrofa, to je res nacionalna katastrofa. Ne. Tako da mi rabimo stabilnost, tudi če bi bila na malo nižjem nivoju, kot je sedanja, ne, ampak stabilnost. In mi smo želeli, s prejšnjim ministrom smo se o tem pogovarjali, tudi s tem rektorjem, našim profesorom Prejovnikom, ne, da bi šli v, zavedati se moramo nekaj, česar še danes ni bilo povedano. Da Slovenija od zadnjih, od leta približno 2010 dalje, sploh nima modela financiranja univerz. Sploh ga nima. To vas bom morda presenetil.
Prejšen model je bil, kot je že profesor Marinčič povedal, je temeljil zgolj na številu študentov plus številski faktori, ki povedo, kakšni fakulteti študira. To je imelo zelo slabe posledice, ker se je grabilo študente in se je spuščalo kriterije in tako naprej, skratka za kakovostjo to ni združljivo. No, potem se je pa to, ta način leta 2010 prekinil in zdaj smo v zatečenem stanju. To je tudi razlog, recimo, zakaj naša sorodna inštitucija FNM, Univerza v Mariboru, ki v prejšnjem obdobju ni uspela zaradi čist političnih razlogov, ne, ni uspela akumulirati dovoljšne dote, je sedaj v velikih težavah zaradi tega. In tukaj nas čaka zdaj v bistvu grajenje nekega novega sistema. Čaka nas tudi to, da bi bilo, kot veste, je Ustavno sodišče razsodilo v letošnjem letu, da bi morala biti financiranje dejansko opredeljeno zakonom, ko je dejansko v ustavi napisano in še vedno ni. Ne? In zdaj, kar je še huje, je to, kar še ni bilo danes povedano, da je v sedanji, ne vem, a je to v zakonu, a je to, zdaj se naspomno, a je v tej noveli zakona, a kje piše, ampak vem, da piše nekje, da minister lahko po drugi, v primeru druge, drugega rebalansa proračuna v nekem koledarskem letu sam razdeli sredstvo univerzam. A si zamislite to? Minister jih lahko sam razdeli. No, mogoče sem nekaj predolg na to temo. Ja bi prav na kratko dodal, če se pogovarjamo o privatnih univerzah. Mogoče ni znano, da je, da je zelo nizka zaposljivost neljubljanske univerze. Prav diplomanti na podobnih programih, kako se izvajajo v Ljubljani ali pa na kakih drugih teh privatnih, poprivatnih univerzah, so diplomanti neprimerno bolj zaposljivi, če diplomirajo v Ljubljani. Zdaj, na fiziki, matematiki, pravzaprav nimamo direktne konkurence, mi težko ocenujemo. Pravzaprav naših nezaposlenih še vedno skoraj ni. Ampak nekateri drugi programi, ki se dejansko podvajajo, se izkaže v praksi, da so te res očitno periferne inštitucije, dejansko periferne na polju zaposljivosti. Tako da nobena resna firma pravzaprav ne vzame teh kadrov. To je mogoče manj znano, pa je treba podariti. Lahko sam še repliko, to je povsem res, kar pravi, jaz se s tem zelo strinjam in te šole so v veliki meri, te šole obstoječe, privatne, so v veliki meri, kaj so zadnje leta delali? Izobraževali so kadre za javni sektor, kadre, ki recimo so že bili ljudje, ki so že bili zaposleni s prenizko izobrazbo, ker smo si pa razmislili, ne, da mi kot država želimo imeti vse ljudi visoko izobraženo, najmanj sedem skozi eno stopnjo. In te, ki so zdaj v zatečenem stanju bili, seveda skozi resne šole ne bi mogli iti, pa skozi takele šole lahko prideš in potem formalno, zdaj imamo pa sistem plač javnih uslužbencev, formalno torej konkuriraš za isto delovno mesto kot nekdo iz resne šole. Seveda pa, kot je že profesor Ramšak povedal, gospodarstvo, če ne ta hip, pa bo pa hvalu, se bo jasno videlo, koga želijo in koga ne želijo, javni sektor je pa malo manj diskriminatoren. Tukaj ne mislim zdaj univerz tukaj, ampak druge področje javnega sektora, administracija in tako naprej. Tukaj, tukaj je bilo veliko škoda narejeno in tako se jaz ne predstavljam, ne, vloge privatnih šol. Jaz se jo predstavljam drugače in upam, da bomo v to smer prešli. Zdaj bi počas šli na zadnji sklop, tematski sklop te okrogle mize in sicer bi postavil še to vprašanje. Sicer minister za visoko šolstvo, superminister, v bistvu konstantno opozarja in vidi mnogo vodstvo fakultet kot kriznih menedžerjev, to je tudi eksplicitno rekel. Se pravi, na nek način pričakuje, da se bo vse, da se bo vse vsako vredno vodstva prilagodila na finančne reze in navznotr naredila določene racionalizacije, zdaj bodi si skrčenje materialnih sredstva, bodi si s prerazporejanjem urnih obveznosti, bodi si z, kako smo šli še z nekim posrednim iskanjem finančnih sredstva pri študentih. In zdaj bi skoraj direktno vprašal profesorja naše fakultete, kako se bomo odzvali na destruktivno trepo visokem šolstvu in če je vodstvo pripravljeno prevzeti to vlogo kriznega menedžmenta. Ja, mislim, da smo bili to že prisiljeni. Zdaj, to ni vprašanje, da smo pripravljeni, mi smo bili to prisiljeni. Verjetno veste, da zakon predvideva za menedžerja, v našem primeru tudi dekana, ne, da če
posluje neracionalno, lahko grozi tudi zaporna kazen. To je kaznivo dejanje postavljeno, tako da mi smo že v tej vlogi. Prosim, rektor je vlastnici. Tako, no, vlastnici rektor, pa tudi dekani, ne, ker smo v veliki meri tudi samostojni. Skratka, gledajte, številke so naslednje. Na Ljubljanski univerzi je bilo v recimo tam okrog leta 2007, sem slučajno imam podatke za takrat, ko sem se veliko s temi financami ukvarjal, to je bilo za časa rektorce, profesor Kocijančičeve. Takrat je bila povprečna poraba sredstev za plače na Univerzi v Ljubljani 75%. Proračuna za pedagoško dejavnost, da se razumemo, za neposredne plače. Seveda varira od fakultete do fakultete, je bila vedno zelo visoka na akademijah, nekoliko nižja na drugih šolah, kjer je več potem še laboratorijskega dela in raznih eksperimentov in tako naprej. Ampak zdaj je pa, po zadnjih podatkih, ki jih imamo, je ta odstotek narastel na 82% poprečje. To je bilo zdaj za letos, No, zdaj si pa predstavljate, če naredite res še 8%, kje smo potem? Čemer ne dodam, da je več fakultet, med drugim, mislim, da najmanj 5 fakultet oziroma akademij je že zdaj le v bistvu več kot 100% uporabljajo za plače. To se pravi, da dejansko potrebujejo solidarnostno pomoč cele univerze. Ne? Tako da zdaj tukaj delam neko... Mislim, kako boste kaj prišparali? Mi smo na naši fakulteti, ko smo videli za letos, da 8% moramo prišparati. Verjetno veste, da je univerza, vse univerze, so rekli ministri v spomladi maja, da če je treba prihraniti 8%, bi se pač strinjali z znižanjem plač. Ampak sindikati tega niso sprejeli, potem je prišel do tega, da pač, kot veste, plače so se hkrati zvišale in znižale. Neto efekt za našo fakulteto je bil en dober odstotek prihranka, samo na plačnem sektorju, na ostalih delih pa seveda na materialnih stroških pa ne moremo, brez kakšne hude restrukturiranja, kaj bistveno prihraniti. Tako da odgovor je potem vendar jasen, če dobimo še nadaljni res, kaj nam preostane, ne? Ne prav veliko. Kaj pa preostane akademijo, mi pa sploh ni jasno. Spravo, kako vsi se pa nekako študente, povezavi s profesori, odzvali, kako bi... Najprej en komentar na to stanje na univerze. Koliko slišim, v zadnjem času se veliko pogovarjam s študenti iz drugih fakultet, predvsem iz akademije, pa tudi iz filozofske fakultete in dejansko je stanje predvsej kritično. Recimo na akademiji za glasbo in za teka streha ne morejo tega popraviti. Mislim, da že več kot eno leto niso zamenjali kartuše v printerju od tajnice. Stvari grejo res do absurdnega nivoja. Tako ali tako se že predavanje izvaja volontersko, recimo na AGRFT, mislim, da je poprečna delovna obveznost več kot 12 ur že in gre za čisto volontersko delo, na katerih profesorjev na Akademiji za likovno umetnost pa so že številne programe, recimo kiparstva, preprosto ukinili na drugi stopnji, zato ker pač nima denarja. Drugače pa po mojem je potrebno vseeno končati to mizo, nekako s tem, kaj naprej ne. Zdaj, po eni strani je razumljivo, da zaradi gospodarskega ohlajanja in deficita je konsistentno, če gremo gledati to gospodarsko, družbeno politiko oziroma sistem, da je potrebno iti v varčevanje, da je potrebno iti v varčevanje na vseh nivojih. Zato, ker proračun ni izravnan, potrebno je jemati posojila. Po drugi strani pa prav tako empirično dejstvo, da ti ukrepi ne zaležejo. Torej smo neki, pač pogledamo recimo Grčijo, pa Španijo, pa Italijo, kjer so se bistveno bolj brutalni varčevalni ukrepi že izvajali na vseh nivojih družbe. Zaenkrat to ni dalo tudi po 4 letih nobenih rezultatov. Gospodarstvo se še vedno ohlaja, BDP se zmanjšuje bolj kot kadarkoli prej. Tako da smo v neki spirali, brez pravega mnenja in vizije, kako bomo šli naprej, tako v visokem šolstvu kot nasploh, in se postavlja vprašanje, kakšno alternativo zdaj iskati tu naprej in kakšno vlogo nje ima univerza. Pred več kot 10 leti je Evropska unija sprejela ambiciozen program, da bo Evropska unija postavila na znanju temelječa družba, tako imenovana družba znanja,
do leta 2010 in da bo vodilna družba na svetu po produkciji patentov in nasploh znanja. Ta vizija se je očitno podrla, zato ker se gre v zmanjševanje raziskovalnih dejavnosti na vseh perifernih državah Evropske unije in se še bistveno bolj povečujejo razlike med temi dvema državama. Tudi če pa gremo recimo, po mojem mnenju, v dokapitalizacijo visokega šolstva na vseh nivojih, pa je to nek cilj, ki je oddaljen in je utopija, zato ker nam objektivne politične, ekonomske razmere ne omogočajo več tega privilegija, kot smo ga imeli mogoče pred 15 leti, da smo lahko pri nas producirali patente, prav teorijo od znanja in jih potem nekako na periferne države tretjega sveta izvažali tam neke brezcarinske cone, kjer so jih potem producirali za dobiček centrov ZDA pa Združenih držav Amerike. In če gremo pač v tako imenovano družbo znanja, se pojavi problem, ki se mu reče, kje pa potem dobiti ta trg. In vprašanje je dokaj po mojem samoumevno jasno. Samo znotraj Evrope trenutno kaže, da so zadeve tako pripravljene. Namreč, kot sem že rekel, veliko, zelo bistveno je to razslojevanje, ki se dogaja na periferiji, pa Grčija, Španija in te države nazadujejo. Tako da je problematično že zaradi tega, ker če smo čisto sebični, ne vemo, ali bi sebe postavili v center ali periferijo. Torej, v primeru, če gremo konsistentno naprej s to politiko, ne vemo, ali bomo končali kot neki producenti patent izdelkov, ki jih je patentiral center raziskovalen, tehnološki in znanstven, ali bomo pač dejansko v samem centru produkcije teh patentov. Tako da se je v bistvu pojavila zelo zanimivo vprašanje, kje je zdaj univerza, kakšen je njen položaj in mislim, da ni čas, da se gre nazaj, recimo do 50-15 leti, ko se je puščalo visoko stopnjo avtonomije univerzi in pač pustilo, da ona počne znoter, karkoli pač hoče, da samostojno oblikuje raziskovalne dejavnosti, ne zato, ker bi bilo to slabo. Zato, ker je potrebno ići en korak naprej, po mojem mnenju, in slediti primarnim razlogom, zakaj so bile univerze sploh tako konstituirane, recimo v koncu 18. stoletja. To pa je ta razsvetljenski vidik, da univerza ni samo avtonomna institucija, ki znotraj sebe producira neke kakovostne materiale, ki potem pronicajo skozi to membrano in splošno pomagajo družbi, ampak je avtonomna kritična celota, ki bi morala predstavljati neko vangardo na splošnega družbenega razvoja in na tak način mogoče pri pomoči izhodu države, Evrope iz finančne krize. Tako da vedno mogoče, če bi še kdo od vas komentiramo na to idejo. Pravim, univerzi je potrebno dati več ogleda, še večjo moč in da se formira kot neka dejanska alternativa in mislim, da je tu največji problem teh varčevalnih ukrepov v visokem šolstvu, ker so vsaj potihoma usmerjeni v neke neaplikabilne študije, ki dejansko predstavljajo to kritiko obstoječemu sistemu in lahko konstituirajo neko alternativo. Bi se tako vprašal, pač kako se pravi, če sprejmemo to logiko varčevanja, a je to dovolj ali je potrebno nekakšno, mogoče že za obran univerzi artikulirati neko bolj jasno stališče, da preprosto to ni dobro ne za družbo, ne za celoto in mogoče se upreti tomu vrčevanju. No, meni je jasno, da ne moramo sprejeti tega, najbolj še vsakoga. Se mi zdi, da ne živi univerza razkošno, da bi morala se zmanjšati. Še vedno sem mnenja, da je tako, kot je bilo prej, da je to edini način, da nekak neko prihodnost zagotovimo, da je izobrazba. Zato tukaj ne vidim sploh argumenta, da bi lahko krčil iz sedanjega stanja. Edino, kar je bilo rečeno morda, da ni potrebe, da 80% populacije študira. Tukaj ni vprašanje. Ampak ne, da se to dela tako, da se ustrezno denar zmanjša, ne pa univerza poskrbi, da ne bo tako.
se s tem strinjam, s tem pogledom, da univerza se ne sme samo prilagoditi, ampak mora artikulirati svoje nestrinjenje s to politiko. Mislim pa, da je v resnici dokaj nemočna, na neki način, dokler ne bo nekega preboja v gospodarstvu. Namreč, kar opažam že v zadnjih 20 let oziroma, ja, je, da so v Sloveniji, da se Slovenija deindustrializira, da Slovenija skuša živeti od nekega trgovanja, od neke sekundarne dejavnosti, od nekih storitvenih dejavnosti in tako naprej. To gre do neke mere, morda je cela Evropa boleha za tem, to gre do neke mere. Mi namreč v Sloveniji tudi smo imeli krasne raziskovalne dosežke, ki so tudi vodili v patente. Kaj se je pogosto dogajalo, da so te patenti, ker jih naše gospodarstvo ni bilo sposobno porabiti, so pač kupili za poceni denarje, drugi so jih sedaj tržijo. Ne? Če bi se naše gospodarstvo znalo temu upreti in bi kmajha bolj aktivno v tej smeri, bi bilo nedvomno bolj škore. To smer bi morali, sem prepričan, ne? Da ne bomo mi samo tukaj neko te sekundarne gospodarske dejavnosti se šli. Ne? To nas bo pečemo potegnili iz krize po celoto. Se bojim, da je to prepričevanje tukaj, ampak in tudi bi se še mogoče vrnil sam za trenutek tej sintagmi krizni management. Seveda je eufemizem, kadar je ena zelo grda stvar povedana na še kar lep ali pa zelo lep način, kot optimizacija študijskih programov, pri čemer gre seveda ponavadi za krčenje števila kontaktnih ur in odpuščanja, ampak imenuje se to optimizacija v tem novoreku. Tudi mislim, da si je vaš dekan malo krivico naredil, ko se je pustil opisati kot krizni menedžer, tisti, ki v finančnih pritiskih vidijo priložnost za privatizacijo odločanja, se ne pustijo nazivati s tem izrazom in ponavadi tudi ne sedijo na okroglih mizah, kot je tale. Očitno vaša fakulteta še funkcionira kot skupnost učiteljev in študentov in to morate ohraniti. Marsiktera fakulteta že zdavne ni več skupnost učiteljev in študentov, ampak je pač tako, da smo študenti in predstavniki študentov in predstavniki zaposlenih, sindikati na eni strani, vodstva pa na drugi strani in smo na dvojni nogi. Različna vodstva so se na te pritiske odzvala na različne načine. Nekateri so v tem dejansko prepoznali priložnost zase. Priložnost, da dejansko neformalno prevzamejo pooblastila, ki jih po statutih, pravilih in tako naprej, nima. In samo te dve poti sta možni. Ali se univerza utrdi kot taka skupnost, kot je mogoče nekoč bila, ne? Ali pa postane žrtu pravzaprav nekih egoističnih ambicij posameznikov. In smo še nekaj v zvezi s tem rekel, ne, da ne zanašajte se preveč na nas, akademske delavce. Med akademskimi delavci je zelo veliko egoizma in prepričan sem, da tisti trenutek, ko jim bo res začela teč voda v grlo, bodo glasovali za šolnine, bodo dovedli šolnine, razne manjšine prepričanih. Razne manjšine, ki ve, kam to vodi. Zato, ko ste govorili, da je potreben upor, da se je treba jasno postaviti proti temu, kar se dogaja. Če se ne boste študenti jasno postavili proti temu, se verjetno ne bo nihče. Ok. No, na te točki bi potem jaz odprl diskusijo za komentarje. Kakšno vprašanje sogovorcem, mogoče... A smem komentirati vse to? Mislim, meni se zdi strašno žalostno, vse razumemo se to. Zmer je težko iti nazaj. Zmer je lažje, veliko lažje iti v razpon, kot pa v krčenje. Ampak tisto, kar se meni zdi tle žalostno, ko vas poslušam, je,
da smo nekak mi, univerza, v defenzivi. Ampak zakaj v defenzivi? Če smo mi najbolj pametni del družbe, bi morali že zdavnej povedati, pozabimo na trenutno politiko, se ni nič v zvezi posebej s trenutno politiko, problemi so 30 let stari ali pa še več. Univerza se v 30 letih skoraj da ni dejansko spremenila. Prej sta dva kolega, študent in naš dekan rekla, a ste šli kdaj po gospodarstvu? Jaz sem ustanavljala inštitut na Primorskem zato, da bi naredila drugačno vrsto, veliko bolj avantgardne in veliko bolj, kako bom rekla, z novimi idejami prepletene ga inštituta ali pa univerze, ni rata, jasno, zaradi tega, ker se zmeri najdejo ljudje, ki jim do tega sploh ni. Ampak, kad ste šli po gospodarstvu in ste videli to, kar sta te dva ugotovila, da Slovenija sploh nima razvoja in da ima same take dejavnosti, ki mu ne prinesejo nobene dodatne vrednosti z zelo redkimi izjemami. In kaj je univerza naredila? Kaj smo mi naredili, da se kar pri fakulteti za matematiko in fiziko ustavim? Koliko naših študentov, ki so posebej dobri v povprečju, ne pa zares, zares inovativni, ker nismo nič naredili, da bi take posebej ven vlekli, koliko so si sami, je ustanovilo nova podjetja. Zelo, zelo malo. Jaz vem za dva, ampak najbrž jih je precej več. In kar mora univerza narediti, je dnevni politiki, vseeno kateri, predlagati to, kako ni to gre naprej, kaj smo mi sposobni narediti. Ne se zdaj za globalne reči gre, za to, kako se bo vse skupaj spremenilo, za to, kaj bojo počeli vsi tisti študenti, za katere nihče ne skrbi, ki nimajo služb. Kdo mora generirati nove službe? Pa ja ne minister, se je skozi te šole šel in ga nismo naučili. To pomeni, mi sami moramo, profesori pa študentje, se skup povezati pa nekaj narediti. To, da smo zdaj uporniki, to je veliko premalo. Tudi za te privatne šole, ja sej ni treba drugega kot postaviti, kako kvalitetne morajo biti privatne šole, da bojo v Sloveniji, ne nam posebej univerzi na Ljubljani, v Ljubljani v korist, namesto, da bi nas motle. In če bojo boljši kot mi, se nas ne bojo motle. Takrat bomo mi morali se bolj potruditi, pa bomo vzcvetili. To pomeni, problem je v tem, da nihče ne pogleda za res problemov, da univerza najbrž nikoli v 30 letih ni kot enota, enih 5 projektov predstavlja aktualni vladi, kako se lahko naprej gre in vlada, ki najbrž ne zna takih programov, saj mi smo po definiciji najbolj pametni, narediti bi samo izbirala med njimi tiste, za katere bi menila, da jih lahko sprav skozi. Najbrž mora univerza se najprej tako urediti. Ne, da se, to je tudi ena možnost, sami meni se zdi, da je to žalostna možnost, da smo v opoziciji, pa jamramo, kako je vse hudo, ker je res, in jaz natredim, da ni. Še najslabše je, če bojo študentje, ki nimajo zadost visokega standarda, morali plačevati šolnine, pa si sploh ne bojo upali in to je potem pol ljudi odrežete, ta pametnih ljudi na univerzo. Ne? Ampak treba je narediti univerzitetni, univerze v Ljubljani, oddelka za fiziko, fakultete za matematiko in fiziko, program, kako bo zaposljivost v bodoče šla in ugotoviti, kaj naj počnemo z vsemi tistimi študenti, ki najbrž niso sposobni generirati novih služb. To pomeni z nami, s profesori nekaj narobe. Jaz mislim, da moramo, jaz to propagiram, se upravičujem, zmeri govorim o tem, kaj moramo mi narediti, pa nikoli ne pridem tako daleč, da bi sploh koga pripravila do tega, da bi mi prikimal, pa sem na oddelku za fiziko, vse kima že še, sam ven tega ne zares podpre. Ampak treba je res kaj narediti in ne moramo biti mi v defenzivi. Mi moramo biti v ofenzivi, če smo cvet pameti v Sloveniji. Drugače ne bojo pa res študenti ušli. Ampak ne pa čisto pametni bojo stati, pa se bojo tepli. Tisti, ki pa so povprečni, pa če bojo kaj najedla, pa excellent average, bojo pa ne bo še res učili. Ampak mogoče tistih tudi ni tako zelo škoda. Ostali študenti se pa ne puste, pa profesori tudi ne. Ne? Treba je najti pot za Slovenijo, pa ne morejo najti minister. Pa ne morejo najti politika. Sej ne zna. Pa sme ne zna.
se upravičujem za to. Na tej točki bi omenil, da seveda na dolgi rok, mislim, na kratki rok, ki moramo zdaj le reševati pravzaprav makroekonomske situacije, v kateri smo. Lahko pa najbrž z nekom organiziranim načinom predstavimo svoje zahteve in recimo 17. novembra, ko je napovedan sindikalni protest, je dober način, da kratkoročno mogoče profesori in študentje skupimo skupaj in povemo, kaj si mislimo o obstoječih smernicah, kaj se dogaja z visokim šolstvom, za obstoječo novelo, in dosežemo mogoče neke kratkoročne spremembe in potem na tem gradimo tudi postopoma to, kar je profesorica omenila, se pravi to dolgoročno poslanstvo univerze, ki ga pa lahko gradimo šele nekako s tem, da ustvarimo prostor, v katerem se bojo take stvari govorile. Mogoče ti izključno. Jaz mogoče še en komentar. Jasno je, da univerza ima en potreben pogoj, to so študenti. Prav, brez študentov ni univerze. Samo s profesori so to raziskovalni inštituti. In tako, kot se začne univerza, začne pri študentih, verjetno so študenti edini, ki lahko kaj dosežejo, ki imajo realno možnost, da v sedanji situaciji kaj dosežejo. Mi seveda, predno odpremo usta, politiki že vejo, kaj bomo rekli. Spomnim se, kako je Jelinčič, ki ga zdaj ni več v politiki, pred par leti, ko je prejšnja vlada uvedla sistem oziroma državni zbor, da so znanstveniki ob nekem terminu predstavili svoje delo in potem so nekoč Jelinčiča novinarji vprašali, zakaj pa vi nikoli ne pridete na ta predavanja. Pa on je rekel, kaj bom hodil, vse že vse vem, ali ne bom nič zastopil, ali bo je pa narfekta. Tako da, čim se mi pojavimo, dejansko politik reče, že vem, kaj boš rekel. In dejansko ponavadi to rečemo. Medtem ko študenti gre za vas, vas pa bojo poslušali. Po eni strani vas je veliko, imate za sabo svoje sorodstvo, se pravi, še več vas je v resnici, in gre za vas, se pravi, vi morate biti odločeni, da kaj naredite. Verjetno je pa jasno, kaj je narobe in kaj bi bilo treba narediti. Okay, potem še kakšno vprašanje za sogovornike, mogoče z dvigom roke ali kakšno mnenje. Namreč prej se je govoril na neki točki v izravnanem proračunu, da povem, da je to ekonomska logika, predmoderna ekonomska logika iz 17. stoletja, ki se je začela revitalizirati v 70. letih 20. stoletja, ne iz kakršnih pol znanstvenih politično-ekonomskih razlogov, ampak je šlo tle za pač čisti ideološki boj v smislu to, kar je gospod Marinčič omenil, da je bila ta zadeva plasirana, kakor zdaj varčevanje za pač potrebe družbene redistribucije, se pravi za to, kar je javnega, kar je skupnega, da se prelije v tistih nekaj zasebnih žepov, v zasebni profit. Druga stvar, ki je bila izpostavljena v zvezi, in sicer to, da varčevanje ne dela, empirično dokazano, to je pa seveda res, pač v čist vseh državah, recimo, če vzamemo samo Evropo ali pa celo samo Evropsko unijo, te, za zgled, so politike zategovanja pasu prinesle neko bedo, prinesle ekonomsko nadaljno stagnacijo, skratka, naredile so glih obratno kot to, kar so obljubljale. Na drugi strani so pa tle klasični protikrizni ukrepi, ne vem, čist kenezijanski, ki gre velik spet čist nasproti izravnanju proračunu, to pomeni, da se država zapufa,
zaradi tega ta investira v izobraževanje, v infrastrukturo, tudi kadar je treba direktno v samo produkcijo. Tudi se strinjam z gospodom dekanom, da je bila dezindustrializacija neka velika napaka. Tako da po mojem je na tista agenti, zakaj se pa tle borimo, ni samo proti varčevanju, ampak je treba tudi povedati, da če hočemo splezati iz krize, prvič varčevanje ne dela, to že vemo. Druga stvar pa je, kakor so v preteklosti prešli marsikakšno krizo kapitalizma, je pa to, da se poveča pač javna poraba in da je tle krčenje sredstev univerzi ali pa kakršnikoli drugim javnim servisom ekonomsko pač totalna neumnost, politično je pa to pač dizaster za veliko večino državljanov Republike Slovenije. Vse me pa pač sem zanimajo načini organizacije, kaj morajo tle v tem primeru ljudi narediti, tako se povezati, a so protesti pač tudi tisti način, s katerim se to sporoči in dejansko kaj doseže, skratka čist neko, kaj storiti v takih razmerah, vprašanje bi tle podprl, me zanima, kaj govorci mislite. Ja, jaz se z vami, kolega, zelo strinjam, ne. To, kar ste povedali, zgleda, da imate ekonomsko izobrazbo, ali vsaj se s tem ukvarjate. Ja. S tem se zelo strinjam, ne. In to smo videli na primerih, da ta logika varčevanja na tak način dejansko nikamor ne pripelje kot v večjo. Vse to je povsem jasno, ne. Se mi treba, da si ekonomist, se to upam, da ima tako fiziko ne jasno. Je pa tukaj en fenomen, ki se je že večkrat v svetu ponovil, ne, in ki ga mogoče nismo ki se ga zadost ne zavedamo. Mi smo zdaj v neki valuti, v evro, skupni valuti, ki ima svoje probleme in smo vpeti v ta sistem, pa nismo zares fiskalne integracije Evrope naredili. Skratka, vsaka država je podvržena ne milosti trgov. Vemo, ko je zgodovine, recimo, če se vas spomnil na en primer, ko se je Argentina pred nekaj desetletji odločila, da bo vezala svojo valuto na dolar, ameriški dolar, je pa to katastrofa, ne, ekonomska. In preprosto se je končala zelo slabo, se mora spet na to sprostiti in so imeli velike ekonomske težave. In mislim, da je del problema v resnici v tem, ne, če ne bi bili tako vpeti v evrosistem, kot smo, bi preprosto lahko rešili problem z neko interno devalvacijo, ker pa tega zdaj ne moremo, ne, tako smo tudi v času Jugoslavije, konc koncu se je to dogajalo, ker pa zdaj tega ne moremo, se pa dogajajo takele stvari. In tukaj je potem na mesto, ne, da bi se vse skupaj malo skrčilo, pa ostala struktura, ne, pa to je bilo tudi razlog, zakaj univerze so predlagali ministru, če je treba privrčevati, ne se privrčuje z linearnim znižanjem, ne, ne pa s takimi ukrepi. Ne. Tako da je še ta moment evra, se mi zdi, da je. Slabo je to, ne, ker evro, kljub tem svojim problemom, ima strašno visoko menjalno razmerje tako z dolarjem kot z ostalimi valutami. Jaz se bojim, da dolar je mogoče ima še hujše probleme kot evro, samo da jih skrivajo, pa oni imajo bonitetne hiše. V resnici pa vemo, ne, da je problem tukaj hud, da smo vsi zadolženi in oni in mi in Azija pa na drugi strani pa prosperirane. Tako da tle so velike stvari odzad, ne, ampak to bi nas predaleč pripeljal, če bi zelo veliko o tem diskutiral. To sem samo kot repliko. Mi se bodo niti začeti tega, ne. Sej so naši problemi od tega neodvisni. To nas še bo dodatno po glavi tepe, ampak že brez tega, tisto, kar sem prej povedala, gospodarstvo ne zdrži. Samo smo se eno peti v neko makroekonomsko sliko, tako je vrata celotnega svetovnega gospodarstva. Vi imate prav to, kar ste vi rekla, ne, je, vi ste predvsem povdarali, to je absolutno res, ne, da imamo v Sloveniji gospodarstvo, ki je čist prenisko dodano vrednost ima, ne, in seveda na kratki rok zdaj ne more vzdržavati tega aparata, tega javnega sektorja, ne, ampak kljub samo, ne, mislim, da ni rešitev, ne, taka, kot jo sedaj ta vlada nam prodaja, ampak je, Ja, vprašanje je kaj naprej. Mislim, da se danes celotnem dialogu, pa tudi na pobudo gospe profesorice,
zelo jasno pokazala to, kar sem sam na kratko omenil v prejšnji repliki, in sicer, da univerza zmore veliko več, kot se zaenkrat uporablja, izkorišča, kot se jo upošteva. In v tem okviru je potrebno, da se po mojem mnenju univerza, tako študentje, predvsem pa profesori z nekim pozitivnim programom aktivirajo, bolje izpostavijo in predstavljajo neko avangardo, ki lahko postavi čisto strokovno, ne politično, alternativo obstoječi politiki, ki očitno nima pojma, kaj dela, zato ker so rezultati povsod po Evropi enaki in to je katastrofa. Vsekakor torej vrniti univerzi več ugleda v družbi, prste stran iz političnega nadzorovanja univerz, torej ne reformi, ne noveli zakona o visokem šolstvu. Druga stvar pa je, kaj narediti zdaj. Ne? Za te stvari vseeno potrebujemo nek čas, ne gre za pričakovati, da bi univerza kar takoj obrnila ploščo in začela zelo aktivno prisostovati pri vseh družbenih ključnih vprašanjih, čeprav bi to bilo zelo res potrebno. Vprašanje je, kaj je naslednji korak. Mi smo oktobra, univerza še bo nekaj mesecev zagotovo zdržala v tem okviru, ki je že zdaj problematičen, ampak čas se nam izteka in v primeru, da bo vlada dejansko nadaljevala z rezi in z drugim letom še za vsaj 15 milijonov evrov vzela univerzi, so šoline tako rekoč pred vrati, pa ne zato, ker bi univerza hotela več šoline, ampak zato, ker preprosto ne bo objektivnih ekonomskih pogojev, da bi se izobraževalni in raziskovalni proces normalno izvajal naprej. Vprašanje je torej, kaj lahko storimo skoraj da iz danes na jutri. In moje mnenje je, da ne smemo biti tiho. Prva stvar, da ne smemo ostati tukaj in pustiti, da se stvari naprej dogajajo brez nas. Pomembno je, da se povežemo. Pomembno je, da ste sploh prišli na ta dogodek in da so vam bile predstavljene neke informacije, do katerih zagotovo niste imeli dostopa, zato ker ni v javnem interesu, da bi ljudje se dejansko aktivirali. Potrebno se bo naprej povezovati, to je moje mnenje. Najbrž bo potrebno izkoristiti prihajajoč teden, ko so napovedani tudi sindikalni protesti, zato da se jasno sliši, da ne gre samo za javni holding pa slabo banko, ampak da se gre v veliki meri tudi za kvalitetno, brezplačno javno visoko šolstvo. In tu je stvar na nas, koliko smo se pripravljeni udeležiti tega gibanja. Mi v Iskri smo se deklarativno odločili, da podpremo proteste, tudi danes na novinarski konferenci mladih organizacij, ker mislimo, da je potrebno se opredeliti deklarativno. In to protesti tudi so mirna manifestacija nezadovoljstva. Še bolj pomembno vprašanje pa je, kaj stori dan potem. S protesti se verjetno ne bo nič rešilo, oziroma mogoče, če bodo dovolj množični, vlada lahko omakne novelo v visokem šolstvu, s katero se stroka itak ne strinja. Torej, vprašanje, kaj en dan po protestih. Ne moramo pričakovati, da se bo s tem končalo. V Iskri smo pripravljeni v sodelovanju z vsemi študentskimi organizacijami, pa tudi v sodelovanju s profesori, nadaljevati z tem, kar smo začeli danes, izobraževati javnost, jo prisiliti v bistvu, da zavzame neko stališče, ki mislim, da samo imelno jasno v tem primeru, in da stori tak korak naprej. Izoblikuje nek pozitiven program, ki bo dajal odgovore, zakaj ne varčevanju, kakšne so alternative in da se pač odločno postavimo po robi temu, kar ne dolgoročno, ampak že kratkoročno lahko razkroji javne univerze in vsem dostopen študij v Sloveniji. Visokega šolstva in predvsem ohranjanje kvalitete, se pravi umik
vladne novele o visokem šolstvu. Vse pa zavedamo, da gre za neke kratkoročne rešitve, kratkoročni boj in da je treba tukaj dolgoročno ohranjati neko organiziranje, ker preprosto boj se bo nadaljeval, potrebno bo nuditi neke alternative, ker preprosto obstoječa smer, kam grejo vsi ukrepi, je preprosto napačna in slaba. In tukaj moramo študentje nuditi neko kot gibanje, neko alternativo in neko pravzaprav gonilo gibanje za vse, tudi za vse ostale skupine, ki so dejansko na udaru, ker je na udaru celotna socialna država, pravzaprav vsi najšibkejši členi družbe. Najbrž boste s temi sestanki oziroma temi informativnimi srečanji nadaljevali, boste imeli še nekaj, ne, do... Predvideno je, mislim, tudi odziv je zelo pozitiven, tako da seveda danes nismo vsega, kar je pomembno povedali, ne, veliko stvari še ostane. Tako da ja, zagotovo, mislim, če se vam zdi v redu, pa še toliko moje. Mislim, da je v redu, ja, kar je še nekaj, žal, da niste še nekaterih drugih detaljev danes že tu obiknem, ne. Vse, v bistvu, še predvsej dogodkov, tudi rektorja bomo povabili na nekatera prihajajoča, mislim, da ono zaenkrat splaniranih 6-7 okroglih mis ali 6, tako da stvari se bodo dogajajo, jaz upam, da vse približimo kakšnemu obsegu kot tu. Zahvaljujem sem še to povedal, ko sem bil nekoč pred par leti na obisku na univerzi v Padovi, ki je ena od najstarejših univerz na svetu, sem se naučil, da so jo na začetku vodili študentje. Da, dejansko. Študentsko telo je vodilo univerzo, seveda so plačovali tudi študnine, ne? Ker takrat še ni bilo državnega financiranja. No, to je zanimivo. Protestov, ne? Tukaj je seveda eno tveganje, ker protestiranje je po definiciji defenzivna drža, samo po sebi, ne? Če nimaš zelo, zelo jasnih vesel. Po mojem, ne, je treba tukaj predvsem zahtevati in kar se tiče našega sindikata, lahko rečem, da bomo dosledno proti šoveninam, kljub vsem tveganjem, ki jih to prinaša za nas kot zaposlene in da bomo vse na te javne očitke, da smo v resnici eni pohlepni paraziti, ki ne delamo nič, odzvali malo arogantno in bomo odgovorili na to zahtevo po pravičnejši uvrstitvi zaposlenih v visokem šolstvu, v plačnem sistemu. Javno bomo povedali, da ni prav, da lahko docent 10 let obtiči v 32. plačnem razredu, potem pa ne pove država, potem pa ne pove javnost, ali nas sploh potrebuje. Odgovoriti bo morala zjaviti pa ne. Malje komentar, malje vprašanje. In sicer nanaša se pa na to, ne, na profesor, če je komentar. Te ukrepi, torej, da se ga protestira, v bistvu v nekem večjem smislu izpadajo zelo kratkoročno, zelo partikularno. Tudi to, da se borimo, da bo docent dobro plačan in tako naprej. Ne. Ampak mogoče komentar od profesor je bil to, da imamo neko dolžnost, ne, in komentar je bil ta, da je dolžnost ustvarjati nove službe, ustvarjati nove stvari, ne, kot univerza. Ampak mogoče še to, zraven verjetno paše tudi to ustvarjanje neke strategije, ne, ustvarjanje mogoče tudi politike. Ne. Na nek način imam občutek, da to je tist, kar je bilo prevzeto, ne, to je tist, kar je politika počela 20 let, pa ni nobenih odgovorov. In vprašanje za vse je pa to, kako to začeti izvajati, oboje. Na eni strani se govori o tehnologiji, o službah in na drugi mogoče še bolj pomembni o perspektivi, pač o tem, kakšno družbo hočemo, o tem, kakšno ekonomijo hočemo, o tem, kam hočemo iti. Tako da kako v bistvu se začeti o tem pogovarjati. Mogoče malo težje vprašanje, pa malo dolgoročno, ne, če je primerno tako. Zdaj,
pač direktno na, na to, zdaj, pač na ta, na to vprašanje odgovora, ne, pa na ta nova delovna mesta, ne vem, kako pač pognati družbo, ne, po mojem se najbolj pač, na, najlažje začeti na najbolj primitiven način, ne, pač skupnim sredstvi, najprej odpirati no, pač nove, ne, torej, ko, nove službe na področju storitev, ki jih imamo državi. Se pravi, to so čisto take storitve, ki se najbolj računajo in prenavati te, zakaj je to študenta, ne, 80%, ne, koliko ljudi študira, ne, zaradi tega, ker v bistvu te storitvena dela ali pa ne vem, koje poklici so slabo plačene. Če bi začel tam konkurirati in zdaj to obstoječe, ne vem, privatnim firmam, ne, se pač lahko normalno, ne vem, skupnimi sredstvi, kolikor je tle, ne, pač ljudi, ki se združijo, ne, začel odpirati, ne, nova delovna mesta, ki bi bili bolj plačeni in s temi pač potekali nekako, ne vem, nov pogon v celi družbi in potem bi se pač lahko začel, ne vem, zasedati pa, pa večje, pa ne vem, znam se zdravstveno, no, pa te, pač pa druge službe, pač pa, ne vem, to pa bilo kakšen privatni inštitut, ne vem, odprl, ki bi lahko, ne vem, projekte, projekte, najnarodne projekte sprejemo, ki na primer zdaj ne more, ne, tako, pač, ki so zdaj podpredali to. Pač z družbo, znotne družbe, če bi smo sami začeti. Neke vrste, dajte neke vrste zadruženištvo, skupno ja, sodelovanje. Ja, kako, druž, imamo družbo znotne družbe, ker druge ni pač, ne, pač, če vse skupi propada, ne, če si eno ladico narediš, vedno tako, to ne, pa ono še malo pripadaš. Se, zdaj, kolega, je postavil zelo, kako bi rekel, kompleksno vprašanje, katero očitno si še ne upal govoriti. Tako da mogu sam ponuditi nekaj odkratko. Zdaj, dejansko pač vidimo dejansko neka protislovja v sami družbi. Vidimo, da nam konstantno govori o varčevanje je nujno, prosto denarja ni, po drugi strani pa vidimo neizmerno, neizmerno negativne posledice tega varčevanja vseh država. In, in nekako se nam to protislovje kaže kot neodpravljivo znotraj obstoječih razmer. Tako da mogoče je tukaj naloga univerze in nasploh intelektualstva kot takšnega,